2. april je mednarodni dan knjig za otroke. Naslov letošnje poslanice je glasba besed. V otroštvu obožujemo pesmice. Njihove rime nam sedajo v dušo, da jih še dolgo znamo recitirati. Pojte, pojte, drobne ptice, preženite vse meglice, da bo posijalo sončece na moje drobno srčece. Naredite za Lenko ptička iz volne, mogoče tudi vam posije sončece na srčece. Živjo!